Danes ob 6. zjutraj je prišla policija in naredila preiskavo hiše, v kateri živi, ima stalno prebivališče Andrej Šiško. Naredili so tudi preiskavo osebnega avtomobila, s katerim se on običajno vozi. Istočasno imeli so nalog za to preiskavo, ampak istočasno so oni preiskali protipravno tudi prostore Gibanja Zedinjena Slovenija in Zveze domoljubnih društev Harvardi, za kar pa niso imeli menda naloga. In to je protizakonit pregled in vstop v prostore stranke. In jaz mislim, da je to tudi napad na politično stranko in političen konstrukt. Zdaj, kam so gospoda Šiškota odpeljali? Gospoda Šiškota so odpeljali na v prostore policije na zaslišanje. To je bilo sicer pričakovano, to smo vsi pričakovali, da se bo naredili, in tudi Andrej je pozival, da pač se želi z njimi pogovoriti. Kaj bi pa še vi komentirali v bistvu dogajanje zadnjih dni? Jaz bi komentirala samo to, da je bilo danes v medijih objavljen tudi to, da naj bi v Štajerski Vardi bili nekateri člani Gibanja Zedinjena Slovenija, tudi kandidati na preteklih državnozborskih volitvah. Člani Gibanja Zedinjena Slovenija so imeli opozorilo, da naj se Štajerski Vardi ne smejo priključiti, zaradi tega, ker mi se borimo politično in se bomo tudi še naprej borili politično, in z tega vidika pač mi nismo in ne bomo člani Varde.